Lokalni utrip z vami in za vas. To je bilo tudi vodilo preteklih dni pri pripravi še ene informativne oddaje. Gotovo vas že zanima, o čem vas bomo informirali tokrat. Veliko zanimivega boste izvedeli, predvsem pa v uvodu pomembnega. Gre namreč za odločitve sprejete na pretekli občinski seji. Pa poglejmo skupaj. Ob izteku majskih dni so bili primorani svojo redno mesečno nalogo opraviti občinski svetniki, ki so se v rednem 15. sklicu v uvodu seznanili s predlogi, ki so jih na otroškem občinskem svetu izoblikovali osnovnošolci. Ob izpostavljenih dogodkih, ki najbolj razveseljujejo mlade, otroci pogrešajo klopce, ponudbo sladoleda, pločnik na manjkajočih odsekih. Na to se je podalo soglasje doktorju Jerneju Završniku za direktorja zdravstvenega doma doktorja Adolfa Drolca za prihodnja 4 leta, katera odločitev pritiče miklavški občini kot ustanoviteljici. Od 1. junija letos so stopile v veljavo nove cene socialno-varstvene storitve pomoč družini na domu, ki v miklavški občini izvajajo zaposleni doma Danice Vogrinec Maribor. Storitev koristi 47 posameznikov, katerih povprečna starost uporabnikov je nad 80 let. V večini so to ženske, le 20% je moških. Slednji bodo odslej brez olajšav v polni ceni plačali za uro storitev med tednom 25,89 evra, ob nedeljah 37,40 evra in o praznikih 41,24 evra. Glede na premožensko stanje uporabnikov so slednji upravičeni od 25 do 65% olajšave plačila. Cirka 40 centov je podražitev na eno uro, efektivno uro. Govorimo zdaj na uro, ki jo plača naš uporabnik, gre za neko spremembo, ampak seveda povišanje cen je bilo argumentirano strani izvajalca doma Danice Vogrinec z višjimi cenami dela in pa ostalimi stroški režije celotne te javne službe, če tako lahko rečemo, tako da rahlo povišanje, ampak vseeno se mi bi zdi pomembno izpostaviti, da je subvencija občine še vedno nekje na 70%, da smo super ugodni, kaj se tiče naših občanov, da odhranjamo dohodkovne razrede in bo poprečno doplačilo tam 4, mogoče 5 evrov na uro, medtem ko je ekonomska cena izvajanja pomoči na domu med 35 in 40 evrov, seveda, če govorimo za delavnik ali vikend ali pa praznik. Najbolj vesel sem pa, da so naši občani z to obliko izvajanja pomoči na domu zadovoljni. Elaborat odvajanja odpadne vode je prinesel novo oblikovanje cene odvajanja odpadne vode, ki je stopila v veljavo 11. junija. Mariborski vodovod je postal nov koncesionar centralne čistilne naprave Dogoše. Zato boste v prihodnje na prejetem računu zasledili 3 dodatne postavke, in sicer za omrežnino, storitev čiščenja in odstranjevanje blata. Po novo sprejeti ceni, ki jo je potrdil miklavški občinski svet, bo odslej kljub ukinitvi subvencije položnica nižja. Pri 4-članski družini za slabe 3 evre. Gradivo je postreglo še z elaboratom, ki je predočil stroške ravnanja s komunalnimi odpadki in ga je pripravilo podjetje Snaga. Temelj preračuna je porazdelitev količine posameznih odpadkov med uporabniki in je osnova izračuna nove cene, ki pa se na srečo to leto ne bo spremenila, saj nismo presegli obračunskega volumna. Najbolj važno je to, oziroma istočnica, če lahko tako rečem, elaborata za skrb z komunalnimi odpadki, torej elaborat Snage. Cena ni spremenjena, ostaja enaka, smo zelo veseli, verjamem, da tudi občani. Obravnavali smo še 2 druga elaborata, sicer ki prinašata to spremembo, prenos čistilne naprave v upravljanje Mariborskega vodovoda, torej elaborata prečiščevanja odpadnih voda po novem strani Mariborskega vodovoda, kjer gre za neko pozitivno sinergijo, to se pravi nižanje te cene napram temu, kar je bilo zdaj strani Aqua Systemsa. Ampak je treba pošteno povedati, da ob tem ukinjamo tudi subvencijo, ki je občina plačevala iz proračuna občine, ampak bo še vseeno za poprečno gospodinstvo nekaj evrov položnica nižja. Je pa res, da bo zdaj zadeva razdeljena med položnice Mariborskega vodovoda in Nigrada. Če se štejemo obe omrežnini ali pa obe položnici, torej bo bolj ugodno za občane. Kaj se pa tiče klasičnega odvajanja odpadnih voda, torej to, kar še pa vedno ostaje v pristojnosti ali nalogi Nigrada, pa prav tako cena nespremenjena oziroma rahlo nižja, tako da vsi 3 elaborati, če bi bili vsako leto takšni, bomo zelo veseli. Nekih podražitev, torej za občane ni, celo znižanje cen izvajanja javnih služb smo danes potrdili.
Začetek gradnje objekta oziroma klubskih prostorov nogometnega kluba Miklavž je s potrjenim investicijskim programom na tej občinski seji resnično tik pred vrati. V počitniških dneh se bo zgradil pritlični objekt v približni vrednosti 650 000 evrov, od tega bo 46% občinskih sredstev, preostalo se pričakuje pridobiti nepovratna sredstva Ekosklada, Nogometne zveze Slovenije in Ministrstva za gospodarstvo, turizem in šport. Vse že imamo pripravljeno v bistvu za pričetek gradnje, iščemo že izvajalca. IP je dokument, ki ga moramo sprejeti na občinskem svetu, zato ker je investicija vredna več kot 500 000 evrov. In projektantska ocena, ki smo zdaj čist na koncu po izdelavi PZI projekto naredili, kaže, da objekt vreden 650 000 evrov. Seveda bo vreden toliko, koliko bomo našli izvajalca, to je treba povedati. Novo je to, da projekt prijavljamo na razpis MGTŠ, torej Ministrstva za gospodarstvo, turizem in šport, kjer upamo na dodatnih 250 000 evrov, kar v štartu nismo računali, tako da nekaj zdaj to pozitivna informacija vsaj za nas. Torej ja, gremo v izvedbo stavbe, ki bo zadostila potrebe nogometnega kluba Miklavž po vseh zahtevah za licenciranje Nogometne zveze Slovenije. Je pa res, da bi mogoče nekdo želel še, da je stavba večja, z drugimi vsebinami, ampak prostor pa tudi finance, ne na zadnje, žal trenutno ne omogočajo kaj več. Bomo pa iskali seveda še rešitve za tista druga društva v naši občini, ki še potrebujejo neke prostore, da bomo reševali na drug način. Zazidalni načrt za novo centralno in stanovansko območje na jugu Miklavža oziroma Miklavški trikotnik je zaradi umestitve zdravstvenega doma in knjižnice bil potreben spremembe. S tem se je seznanil občinski svet, sledila bo javna razgrnitev in obravnava. V točki pobud in vprašanje Lin Luketič izpostavil zadovoljstvo, da so se rešile težave in se pričela gradnja pločnika proti Rogozi. Ob tem predlaga, da se vzdolž ceste v Rogozo uredi pločnik, odstranijo moteče žive meje in zasaditve, ter apeliral, da se po vzoru sosednje občine ne bi vmesni pas med cestiščem in kolesarko zasadil s travo, pač pa strajnimi materiali brez posebnega vzdrževanja. Isti svetnik še želi, da se občanom omogoči odvoz azbestne kritine po zamenjavi slednje. Silvo German je opozoril na udarno jamo, ki jo je zaradi varnosti potrebno sanirati v ulici 8. februarja v Dravskem dvoru. Istok Peterin je predlagal popestritev hodnikov občinske stavbe z likovnimi deli, da se pred avgustom pristopi k oblikovanju urnika uporabe Miklavške športne dvorane in da se slednji v dobršni meri na to ne spreminja. Vlado Maksimovič je predlagal, da se ponudnika sladoleda poišče tudi za kraj Skoke. Zanimalo ga je, kako daleč je sprejetje občinskega prostorskega načrta, kar se bo po županovih besedah zgodilo kmalu. Svetnik je še izpostavil zdravje škodljive treninge akrobatskih letal Red Bull in predlagal, da se na ministrstvo ali direkcijo naslovi protestno pismo večjih okoliških občin. Leonida Gave Šerbinek je predlagala, da se na čim več objavah občane obvesti o roku prijave otrok za poletni tabor. Kar nemogoče je spregledati nove podobe in drugačne vožnje po Ptujski cesti v Miklavžu. Kot smo že prejšnjič povedali, so se gradbeni stroji le premaknili na drug konec kraja. Pričela se namreč gradnja pločnika Miklavž-Rogoza. Varnost in kvalitetni bivalni pogoji je v vidu večine komunalnih posegov v prostor. Pri novo izgrajenih pločnikih pa že skoraj da nuja, da se lahko občanke in občani namenjajo v sosednje kraje, sosednje občine in pri tem niso ogroženi. To je bilo od samega začetka oblikovanja projekta vodilo, da je torej pločnik skozi gozd proti kraju Rogoza potreben. Prve vrste nevarno. Izkušnje iz preteklosti niso dobre. Kar nekaj žrtev je bilo na tej relaciji, tako da ja, prometna varnost je sigurno na prvem mestu. Na drugem mestu pa je seveda tudi povezava samega kraja Miklavža z Rogozo. Ugotavljamo, da na tej relaciji še vseeno velik promet tudi pešcev, kolesarjev. Še vedno je pošta v Miklavžu za krajane iz Rogoze, tako da je prav, da ta kraja ostanete povezana, med občinska povezava prav tako dobrodošla. Vse vidite, v bistvu urejamo povezave z vsemi sosednjimi občinami, z Mariborom, Hočami, v Dravskem dvoru tudi v smeri Starš, tako da ne vem, zakaj bi bil ta odsek izjema, seveda pa služi tudi našim občanom. Pred dnevi so po nekaj letih birokratskih ovir gradbene lopate zagreble v zemljo tudi na jugozahodnem delu naselja Miklavž. Ja, projektne rešitve že sega kar tam 4-5 let nazaj. To se pravi, da že prva polovica prejšnjega mandata. Najprej se zadeva usklajevala z občino Hoče Slivnica, oni so kasneje svoj del naredili, čeprav je bilo v štartu dogovorjeno, da gremo istočasno v bistvu in da poskušamo najti neko tudi podobno projektno rešitev.
naša zadeva potem zastala zaradi neurejenega lastništva, hoče so svoj del naredile, sicer brez javne razsvetljave, pri nas je bil projekt predviden drugače, torej tudi z javno razsvetljavo, z odvodnjavanjem. V bistvu, zakaj je različno pri nas, je stavbno zemljišče v hoškem delu, ni stavbno zemljišče kmetijsko, zato tudi razumljivo. Tako da ima že kar dolgo brado ta projekt, potem pa seveda ta znani lastniški zaplet. Nismo žal pridobili služnostne pravice enega izmed solastnikov. To je malo nerodna zadeva bila lastništvo. 36 solastnikov je bilo solastniko te parcele, ki jo potrebujemo za pločnik, ampak tako kot vsaka zadeva enkrat pride do epiloga, je prišla tudi ta. Tik pred koncem razlastitvenega postopka smo sklenili poravnavo in danes imamo to zadevo urejeno. Po pridobljenem lastniškem statusu, dorečenem projektu in razpoložljivem denarju, ovir za pričetek gradnje več ni bilo. Prilagajali smo odvodnjavanje, prilagajali smo drugo stran, malce sem in tja, potem smo dodali tudi priključke na prvo ulico Čebelarja Močnika ob prvih dveh stanovanjskih hiša. Skozi smo iskali neke boljše rešitve, bolj praktične rešitve, neki bistveni sprememb pa ni, torej v tem delu kolesarka in torej mešana prometna površina v navezavo na obstoječo kolesarsko pot sosednje občine, v tem stavbnem delu ali pa v delu, kjer žečemo že naselja Miklavž, pa tudi pločnik se nadaljuje, pa ena hitrostna ovira pride na koncu tega koridorja, tako da bo projekt takšen, kot mora biti, pa v bistvu tudi prilagojen sosednji občini. No. Javna razsvetljava absolutno, nekaj dni nazaj se pa izgradila tudi javna razsvetljava v Rogozi, tako da bo celotna trasa osvetljena. Na skrajnem robu miklavškega območja gradnjo izvaja domače miklavško podjetje. Izvajalec je bil znan že kar nekaj časa nazaj, javni razpis je bil objavljen že takrat ob pridobivanju služnostne pravice, to se pravi, da imamo že pogodbo podpisano cirka 3 leta. Izvajalec je Kokol in Kokol. Pogodbeni znesek ostaja v bistvu enak, samo revaloriziran, tako da govorimo o vrednosti projekta okrog 200 tisoč evrov. Predvidevamo, da bo v 3 mesecih končano, tako da nekje tam jesenskem času, vsekakor pa pred, vsekakor še pa v koledarskem letu 2024. Miklavž bo dobil povezavo proti občini Hoče Slivnica, ravno v tem mesecu upam, da bomo odprli povezavo proti občini Maribor. Če bo pa vse po sreči, pa če bo nekako še malo božje pomoči, pa bomo konc leta že tudi vedeli, ali bo država sofinancirala še tudi manjkajoči del iz Dobrodcu oziroma Dravskemu dvoru, pa povezava proti Marjeti v občini Starše. Tako torej odpiramo občinska vrata v sosednje kraje Dravskega polja in čeprav so občine samostojne lokalne skupnosti, jih povezuje veliko tudi družabno športnih vsebin. Se še vedno nekako velja, da je k sosedom vedno dobro malo pogledati. Pred 20 leti se je pričela risati poslovna pot podjetja Motonautika ob Ptujski cesti v Miklavžu. Kar 20 let so prepoznavni pri prodaji in vzdrževanju motornih koles in plovil. Sam jubilej pa so seveda zaznamovali prazniku primerno. Poslovno-servisni prostor na Ptujski cesti je bil pred dnevi posebno sijoč, čeprav je podjetje Motonautika 10 let poslovanja beležila že v aprilu, a so gradbena dela slovesno praznovanje nekoliko zamaknila. Poseben večer je bil pripravljen za poslovne partnerje in zveste stranke ter zaposlene. Zgodbo o skromnih in težkih začetkih ter vztrajni poti do uspehov sta predstavila ustanovitelja zakonca Resnik. Čestitke je izrekel miklavški župan. Sixpack Čukur se je na prizorišče praznovanja pripeljal kar s čavnom in v ritmih zazibal zbrane. Ob kulinaričnih dobrotah se je uspehom prihodnosti prerezala še torta in trknila kapljica. Jubilejno je bila obarvana prodajna ponudba že pred samim praznovanjem, ko so se dodatne ugodnosti namenile motoristični in nautični opremi. Ne samo v Sloveniji, pač pa preko naših meja, po celotnem Balkanu je Motonautika prepoznaven zastopnik velikih blagovnih znamk, kot so Yamaha, Grand Boats, Ranieri, Sessa Marine. A začetek zgodbe se začne v domači garaži Zora na Resnika. Nismo imeli dobenih, rekel, nekih pomoči ali pa možnosti, tudi finančnih stvari, od starša. Vedno smo nekako vse kaj dišalo po gorivo. Prvo štartal tako z kolesi, s bicikli, da smo pač jih malo popravilo, tam sosedom, sebi. Pa vedno imel stari bicikl, staro kolo in potem sem pač nekako vedno želel zboljšati. In potem pa so bili pol začetni moped. Tako je zdaj nekako se stopnjevalo. Govorimo o dokaj usmerjenem, strokovnem, strojniškem izobraževanju. Tudi tujina je bila vmes. Kako je to nekako sledilo in kaj vas je sploh tja namenilo?
Ja, to izobraževanje so zelo težka, da sploh da pride zraven, ker te na tujini, naprimer v Ameriki, te sploh niso želeli spustiti zraven. Tam pač je, smo imeli nekako bi rekel, mentorja, sodelavca in je rekel, ne moram jaz tebi vseh fint, vseh stvari na problemu na pladen prinesti, jaz sem rabil par dni, da sem jih gotovil, uči se, probaj. Ne. Kje ste se dansko izobraževali, v katerih državah, mogoče v katerih pomembnejših odmevnih podjetjih? Jaz sem bil največ, prvo sem bil 3 leta mehanik pri Sašo Kraglo, evropski prvak smo hodili po evropskih dirkah, tudi v Braziliji. Potem sem bil serviser na Zopin Motorsport v Nemčiji. Potem me nekako navdušila vodni skuteri, sem tudi tu kar tem športnikom servisiral, popravljal, frizirali smo po domače povedano. Potem pa bom nekako pot odnesla v Ameriko, v Miami, na Rivo Racing, tam sem pa bil nekako leto dni. Tam sem imel pa izobraževanja na vodnih skuterjih, štirikolesnikih, motornih kolesih. In potem so me tudi oni, so me poslali tudi na, v Toronto na izobraževanje. Tako da tudi smo so želeli, da bi ostal tam, pa sem nekako, sem šele nekako, vedno imel nekako želel, da le pri domov. Ne. Kje je bil prvi poslovni objekt oziroma kje ste začeli, kdaj ste prišli v občino Miklavž? Prvo sem začel v Framo, v garaži. Potem leta 2008 smo odprli tukaj prvi center v rdeči barvi. In potem leta 2017 smo še potem kupili par parcel tu zraven, hiše, smo hiše podrli in smo pol zelejo skupaj razširili in naredili pač povečan salon. In bi rekli, da je to bil najbolj prelom trenutek v poslovanju 20 let vašega podjetja, prav ta novi prodajni salon? Ja, to je nekako bilo najbolj težje in najbolj, rekel, odgovorno, zahtevno, težko, zelo težko, ker si le mogel delati, si mogel tukaj in služiti denar, se lahko poplačeval izvajalce, ampak s trdim delom, voljo in resno željo, močjo, prišlo. Kaj danes predvsem počnete, seveda ob boku vašemu možu? Ja, prvotno je bila moja vloga bolj na področju marketinga, to je moja stroka tudi, ampak pozneje so se dela kopičila, naloge kopičila, znanje se je širilo, tako da trenutno je moja naloga skrb za prodajo, koordinacijo oziroma kadrovanje, te mogoče vizije, širjanje v tuje trge, tako da moj je bolj prodajni del, može pa bolj tehnični. Na domačem trgu je definitivno pol nautike, pol motoristike, na tuje trge pa bolj izključno nautika. Zaenkrat imamo zelo dobre, ene najprepoznavnejših poslovnih partnerov in znamk, tako da že od samega začetka gradimo zelo uspešno zgodbo, upam, da jo bomo tudi naprej, sigurno pa je potrebno dosegati te rezultate, da takšne znamke obdržiš. Vizija za prihodnost, kaj si želite, glede na to, da velik, lep poslovni objekt praktično služi svojemu namenu, kaj si želite še drugega? Zaenkrat si želimo eno dobro vzdušje, dobro delovno okolje, vizije za naprej so, da nam bi stranke še naprej toliko zaupale kot nam do sedaj, da bi obdržali ta poslovna partnerstva in seveda zadovoljne zaposlene. Motonautika je pokazatelj, da je zgodbo o uspehu mogoče graditi tudi v našem občinskem okolju. Ja, 20 let na videz ni neko dolgo obdobje, ampak 20 let preteklih ne bom ponavljal zakaj. Veliko je razlogov je bilo krvavih, kaj se tiče podjetništva, tako tudi za motonautiko. Motonautika ni samo v 20 letih preživela, celo rasla je iz leta v leto in smo izjemno veseli, da imamo takšno podjetje v naši občini. Danes sem se jim želel tukaj zahvaliti v tem jubileju za njihov prispevek naše lokalne skupnosti, predvsem iz 2 razlogov. Prvi je družbena odgovornost. Motonautika res zelo podpira šport na lokalnem nivoju, tudi vrhunski šport, ko smo slišali. Druga zadeva, na katero pa moram biti ponosni, je pa ta prepoznavnost. Motonautika prepoznavna po celem Balkanu, po Evropi in s tem smo prepoznavnost doživeli tudi občina Miklavža. Ob izzivih podjetništva ali na začeti poslovni poti pa še besede ob 20 letih samostojne poti. Ogromno odpovedovanja, trdega dela, odrekanja, ampak vse da. Za 20 poslovne poti je motonautika strani župana oziroma občine Miklavž prejela tudi občinsko priznanje. Mladi likovni ustvarjalci, mali in večji umetniki, tako osnovnošolci kot vrčevski otroci, so se v okviru likovnega natečaja prostovoljnega gasilskega društva Miklavž ponovno potrudili. Najuspešnejši, ki so ustvarjali na temo gasilstva, pa so si prislužili kipce gasilčke.
Prostovoljno gasilsko društvo Miklavž vsako leto v vrtcu pripravi akcijo, s katero ozaveščajo, kako preprečiti požar. Akcija je svojevrsten likovni natečaj, ki sicer poteka že v oktobru, mesecu požarne varnosti. Kar je cilj temo, ne kako otrok nariše, ampak da doma starša malo spodbudi, da pogledata, ne samo starša, tudi dedeke, babice, pa še tak naprej, kako imajo urejeno v zvezi z varstvom pred požarom. Če smo mi z temi risbicami, ki smo jih risali letos in vsa leta nazaj, ker šola je letos, lansko leto risala 24-tič, vrtec pa 4 manj, se pravi, da je 20 in če smo preprečili vsaj en požar, smo s temi risbicami ogromno naredili. Razglasitev najboljših risbic in ogled gasilskega doma je to leto potekal v juniju. Gasilci jim pri tem razkažejo in povedo vse, kako delujejo gasilska vozila in gasilska tehnika. Mi kot tretja stopnja gasilskega doma smo opremljeni z dvema voziloma za bolj tehnične stvari, z enim tudi GVM, to je kombi, gasilsko vozilo moštva, in enim čovnom. Imamo pa tudi prikolico za poplave, noter je vse, kar rabimo za poplave, torej od črpalk, cevi, agregatov, tudi ene velike črpalke, res vsega imamo. Gasilci vsako leto pripravijo novo temo za risanje, v kateri se pomirijo otroci, se pri tem zabavajo in učijo nekaj koristnega. Ne v letošnjem letu, ampak lansko leto v oktobru so otroci risali čovn. In to naš gasilski čovn. Pošteno so se lotili te naloge, tako da smo dobili veliko risbec. Tudi tretje, 3 leta stari otroci so narisali. V mesecu oktobru se gasilci po vsej Sloveniji posvečajo o zaveščanju prebivalcev o ključnem pomenu požarne varnosti, v lanskem letu s poudarkom na preprečevanju požarov v naravi. Lansko leto v oktobru smo imeli dogovoren dan v šoli in isti dan tudi v vrtcu, obeh vrtcih. Gasilski čovn smo postavili na parkirišču med vrtcem in šolo in tam so lepo po skupinah prihajale, si pogledale. Mentorice so tudi naredile kakšen posnetek tega čovna in potem smo nekako se dogovorili, da v tekom 3 tednov, 4 tednov narišejo, vzeli pač risbice smo prenesli sem v gasilski dom, jih ocenili. Likovnega natečaja se je tokrat udeležilo kar 157 otrok iz vrtcev Miklavž in Dobrovce. Gasilski dom so si ogledali miklavški otroci in spoznavali poklic gasilca. Vsi so namenjeni, ta dva sta namenjena bolj za vsareš, ne, požare, pa to oni kombi je bolj za prevoz moštva, pa za vlačenje čovna, pa to, če rabimo, ne, čovn, pa tak reševanje na vodi. Ne. Na to gasilci miklavškim otrokom podelijo nagrade, ki so v obliki kipov gasilčkov za najboljše risbice. Po podelitvi in druženju v Miklavžu pa se gasilci kar z gasilskim vozilom odpeljajo k otrokom v Dobrovce. So nekako dobili potem zahvalice, ampak tistih par najbolj atraktivnih, to se pravi prvo, drugo in tretje mesto, so se borili za zlate, srebrne ali pa bronaste kipec gasilčka. Ko so gasilčki podeljeni, sledi še veselo druženje. Podelitve gasilčkov se je udeležil tudi župan občine Egon Repnik, ki je kipec podelil kar sam in se veselil zanimanja otrok za gasilstvo. Čista risbica, mogla se bovate, risbica čovna, je vlatako?
Nemalokrat ga spremljamo v programu naše televizije. Spoznali smo ga tudi kot igralca ali režiserja številnih odrskih postavitev. Številni ga še vedno povezujejo z slovensko narodno zabavno glasbo. In ker smo na televiziji, Miklavž z veseljem spremljali tudi njegovo televizijsko nadaljevanko Na brazdah ljubezni, vas danes seznanjamo, da je Jože Ekart predstavil avtorsko knjigo Od Urške zvoni. Jože Ekart, prepoznavno ime in obraz Dravskega polja, je v dvorani V staršah v družbi glasbenih in domačih prijateljev predstavil svojo četrto avtorsko knjigo. Prepletala se je lepa slovenska pesem z odlomki knjige Od Urške zvoni. To je cerkve v Prepoljah, ob kateri so življenja ljudi nekoč oblikovala nit knjige. Živimo v nekem času globalizacije, v času, kjer vsi nekam drvimo, imamo vse, kar je možno, imamo dobro življenje, vse, kar je. Nimamo pa tistega pristnega življenja. In predvsem, kar me pa boli, zato sem tudi pisal, me boli to, ker se premalo nekako skrbimo za svojo domovino. Glejte, rodnost, pa glejte, umrljivost. Ne? In nikogar v politike to ne zanima, kdo bo živel, kdo bo pisal, kdo bo pel čez 40 let. Moramo sami skrbeti, tisti, ki so avtohtoni tukaj, da bom poskrbeli, da bo ta dežela šla naprej in to je moj moto nekako življenja, da še v teh letih, koliko še bom, da probam na tem propagirati, delati na tem, tudi nekaj napisati, da pač nekaj ostane. Kmečko življenje nekoč je bilo težko, pa tudi lepo in edinstveno. Dobilo je mesto v tej knjigi, kakor tudi vaški posebneži. Spregledane niso boleče krivice, ki so se dogajale ljudem, a vse je zapisano s pridatki narečja in s tem še pristnejše. Breko, kar z naftalina potegno recimo v naše vasi, dva posebneža. Teh je bilo veliko, vsaki vasi. Vsaka vas je imela par takih, o katerih smo se govorili, o katerih smo se smejali. Še danes govorimo o teh ljudih, ne, ki jih že dolgo več ni. Torej, bili so nekdo, če ravno niso bili ne šolani, ne izobraženi, torej niso imeli nič, bili so po svoje reveži. Ne, živeli so danes do jutri, ampak njihovo življenje je bilo nasmejano. Oni so živeli zato, da se smijo, da se malo je fajn, kar danes pogrešamo. Danes imamo vse, vse imamo. V hiši samo gledamo, ki bomo kaj preklopili. Ne. V bistvu pa imamo soseda, ki ga pa niti prav ne poznamo. Včasih. Ne? Hvala Bogu, da živim tukaj na podeželju, kjer so te relacije še nekako prisne. Je sosed, tu še vedno lahko grem, bos po travi zjutraj, ne? Lahko uživam v teh naših poljih in travnikih in tak naprej, ampak mesto pa je stvar že precej tuja. Novo izdano knjigo je zbranim z zgodovinskim dojemanjem predstavila zgodovinarka, arhivistka in prejemnica Aškerčeve nagrade za življenjsko delo in na Ptujskem cenjene raziskovalke. Seveda se je gospod Ekart dotaknil takih tem, ki so zelo, kot se reče, nam zdaj že oddaljene. Žal, čeprav bi na vasi vsaj pričakovali, da bodo ostale, hvala Bogu se je ohranil del narečja, kot je dejala dr. Zinka Zorkova. Ni ga lepšega kot tista prva izrečena beseda, ki jo poveš v narečju svoji mami ali pa recimo, da se nekaj od tega ohrani. Vsaka vas ima neko posebnost. Dotaknil se je tega, dotaknil se je hišnih imen, dotaknil se je recimo nekih posebnežev, ki so zmeraj na vasi zelo zanimiva zgodba. In seveda pol pretekle dobe naše zgodovine, ki ni prav razveseljujoča, to so denacionalizacije, to so bile povojne obsodbe, to se je zgodilo tudi njihovi družini in bil je seveda toliko junaka, da je to tudi dal na papir. Jože Ekart pa je v dneh izdaje svoje četrte avtorske knjige bil imenovan za častnega občana občine Starše. Za izreden doprinos kulturi, avtor številnih gledaliških predstav, več kot 100 TV oddaj, edinstvena pa nadaljevanka Na brazdah ljubezni. Lahko smo samo veseli in ponosni, da v naši sredini človek, ki je na amaterskem področju naredil toliko. Kot sem prej dejal, posnet nadaljevanko s tako malim proračunom, ki jo potem pogleda milijon ljudi, to ne vem, ali obstaja sploh do v Sloveniji, ki je tega sposoben. Tako da lahko rečem samo res iskren ponos in veseli smo in prepričan sem, da bo še ogromno ustvarjal.
In z veseljem delček njegovega ustvarjanja sprejemamo gledalke in gledalci televizije Miklavž, odslej tudi s knjigo Od Urške zvoni v rokah. Miklavž Cup je letni nogometni dogodek, ki ga že vrsto let organizira nogometni klub Miklavž in velja kot velik dogodek mednarodno prepoznaven in odmeven. Ponovno je v našo občino pripeljal mlade nogometne upe, njihove spremljevalce od blizu in daleč. Na igriščih nogometnega kluba Miklavž je za vikend potekal mednarodni turnir mlajših selekcij. Gre že za 19. zapored Miklavž Cup. Tako lahko rečemo, da je ta turnir že znan tako pri nas, kot tudi širše. Turnir je eden izmed največjih v tem delu in Slovenije in vsega. Se poteka tam okoli 100 ekip, letos mislim, imamo 106 ali 107 ekip iz 6 različnih držav. Tu so prišli Srbije, Mađarske, Romunije, Avstrije, Hrvaške. Vsako leto, zdaj je že letos tradicionalno 19. Vsekakor je pri organizaciji tako velikega turnirja potrebne veliko mirnosti, zbranosti in pa volje. Seveda pri vsem skupaj pomagajo številni prostovoljci in pa seveda ljudje v klubu. Pri nogometnem klubu Miklavž si želijo, da bi ta turnir še dolgo leta ostal del njihove zgodbe in tradicije. Ko vidite na smeh teh otrok, čeprav je 14 dni, mučimo se z vsem, z postavitvijo, z organizacijo, zdaj upam, da nam bo vreme naklonjeno, ampak ko so ti na koncu na smeški otrok, je to pol nedeljo zvečer, ko se vsedemo, ko se spočijemo, je to nekaj prečudovitega. Je to za to, kaj delamo. No, uživamo, res da je velika masa prostovoljcev tukaj skupaj, okoli 40, vsaki dan delajo, zato da turnir poteka nemoteno, da se otroci počutijo in povabljeni in vse, da pač da res, da dejansko imajo samo, da igrajo, pa vse spremljevalni program zraven za njih, tak da lahko uživajo. No. Kot smo že večkrat izpostavili, glavni cilji teh turnirjev niso rezultati, ampak predvsem, da otroci uživajo, se družijo in spoznavajo nove vrstnike ter sklepajo nova prijateljstva. Tako malo, v bistvu ne, nikoli nisi zato tudi pač opozarjamo na vseh igriščih, da je pač smo table naredili, da naj otroci uživajo, da jim pustimo, da uživajo, da se sprostijo, da pač imajo možnost odigrati proti nekim tujim ekipom, tako pravim, Romuni so tukaj, Vsaki dan nimaš možnosti igrati proti Romunom. Ne, igramo pač večer manj proti istim ekipam, zdaj pa to, da vsem omogočimo in z cele Slovenije in iz tujine. Ne. Iz tujine nekje okoli 30 ekip, tako da nekako tudi potem tak skupinski del nastavimo, da praktično vse ekipe slovenske igrajo za nekimi, vsaj z eno tujo ekipo. Dejstvo, da so z nekaterimi ekipami sklenili že prava prijateljstva, da se ekipe iz tujine rade vračajo v našo občino, nam pove, kako velik in uspešen je ta turnir. Všeč je nam, da se te ekipe vse vračajo, določene so že z nami od 19. turnirov, so že 15-krat, ne, smo spletli prava prijateljstva, praktično nas tudi vabijo k njim, tako da res otroci uživajo, no, vsem tem. Nekaj besed smo spregovorili s trenerjem iz Srbije, ki se svojo ekipo odeležil Miklavž Cupa. Ništa nije daleko ako želiš da dođeš. Nema tu puno, to je nekih 500 km, malo više, ali dolazimo svake godine, rado se odazivamo zbog naših prijatelja. Turnir je fenomenalan, tako da ništa nam nije teško i ništa nije daleko. Naravno, sve zbog dece i zbog njihovog druženja i da vidimo kako to izgleda kod vas. Prisoten je bil tudi župan Miklavške občine, ki takšnih dogodkov turnirjev ne more izpustiti glede na to, da gre za nogometnega navdušenca. Jasno, nad samo izvedbo in obiskom je bil več kot zadovoljen. Seveda smo zadovoljni, gre za turnir, ki je največji v regiji in to že kar nekaj let. Smo seveda ponosni, več kot 100 ekip. Včasih je bilo tudi, mislim, da 160 ekip, danes točno ne vem koliko. V vsakem primeru veliko ljudi od blizu in od daleč, promocija naše občine. Jaz si želim samo, da bi v duhu fair playa in pa brez neurja danes ta lepi dan minil in da bili zadovoljni tako organizatori kot igralci. Samo izvedbo so bili zadovoljni tudi iz ljubljanskega Slovana, kateri v zadnjih letih obiskujejo turnir na Štajerskem. Predvsem je glavni razlog ta, da je trener selekcije U9 Tin Miložič prihaja iz Miklavža, kjer nastopa kot igralec članske ekipe. Organizacija je res super, imamo vrhunska igrišča, podlaga super, tudi imamo vse poskrbljeno za otroke, od šotorov do sence, do pijač, hrane, tako da res zadovoljni. Na turnir so se prijavili tudi iz nogometne šole Dravsko polje.
Gre za zelo mlad klub, ki je še v tistem pravem razvoju. Imajo že mlajše selekcije in jasno glaven cilj je, da otroci iz njihovega kluba igrajo čim več tekem proti vrstnikom, da postanejo počasi, a vztrajno prepoznavni, da se bodo lahko še večkrat pojavljali na teh turnirjih, kjer še jih vsi spoznavajo. Probamo, da naše otroke čim bolj vpeljemo v igro, zato da čim več igramo, zato se tudi prijavljamo čim največ teh turnirjev. Glede na to, da vsi skupaj stremimo k večji prepoznavnosti naše občine v Sloveniji in širše, so takšni turnirji in razno razni športni dogodki ključnega pomena. Nogomet povezuje rekreativce in profesionalce, navdušuje gledalce. Pred nedavnim pa je v občini Miklavž imel še eno poslanstvo. Povezal je namreč vse kraje naše občine, njihove igralce v tako imenovanem turnirju štirih vasi, kjer so se ob igri malega nogometa družili občani. Turnir štirih vasi ima že vrstoletno tradicijo, zadnje leta pa se organizacijsko zanj potrudi krajevni svet Dravski dvor, ki v goste in na svoje domače igrišče povabi ekipe igralcev iz preostalih krajev občine. Nogometno obarvan popoldan se je leto sicer na mesto v aprilskem nedeljskem popoldnevu izpeljal v mesecu maju. V začetku so to pripravljali na Dobrovcih. Igral se je veliki nogomet, ampak na Dobrovcih so pač to opustili, ker je bilo pač težko sestaviti ekipo velikega nogometa. Ne? In potem smo se mi na Dravskem dvoru domislili, zakaj ne bi mi tega pripravljali in zdaj že četrto leto pripravljamo ta turnir. Ne? Glede na to, da so vsi udeleženci so potrdili udeležbo, na koncu se je izkazalo, da skoke skoraj niso nastopale, ampak zadnji trenutek so se zbrali, zdaj pa kot vidimo v celo drugi na turnirju. Kaj se pa tiče gledalcev, je pa kar veliki obisk, smo zadovoljni. Bili pa bi vedno zadovoljni so več, ne, seveda. Bistvo tega turnira je druženje med kraji, to se pravi, da se vsi krajani občani skupaj zberemo, tudi iz Dravskega dvora jih je dosti prišlo na ogled in smo zelo zadovoljni. No. Krajevne vaške ekipe so srčno zastopale svoje krajane, pestrost nogometnega sestava pa je poskrbela za zanimive nogometne akcije. Kvaliteta je na ravni druge, tretje lige, slovenske futsala, ampak gledajte, nekateri igralci so pa res bivši igralci futsala, ki igrajo nekateri celo v Avstriji, nekateri pač so končali karijere v velikega nogometa, igrajo v veteranske lige, ampak spoznajo še vedno se na mali nogomet. Mladi pa tudi, hvala Bogu, tu poznam nekatere igralce z Dravskega dvora, ki igrajo za Marjeto, Jure, Francije, tako dalje, Francije, vsi skup, dobri igralci, šole Aluminija, tada kvaliteta je bila na ravni nekje. Pa vendar so se s četrtim mestom morali zadovoljiti Dobrovčani. Sestavlja ekipo 5 mladih članov in pa 2 starejša. Kaj se pa tiče same igre, zmanjkalo je nekaj sreče in pa svežine. Igrali smo 2 tekme v zapored, 2x po 10 minut, praktično brez pauze. In potem se to nekako pozna na igri, na rezultatih, na svežini. Je malo zmanjkalo na koncu. Kaj se pa tiče vzdušja je v redu. Tako kot ponavadi se kar nekaj ljudi nabere in pa nas se rešilo še lepo vreme, tako da super na nedeljsko popoldan. Vsi smo z enake občine, se razumemo med sabo, tako da vzdušje je bilo v redu. Ja. Domača dravsko-dvorska ekipa si je prislužila tretje mesto. Ekipa je bila sestavljena iz domačih mladih fantov, večinoma nas je tu reševala družina Franci, pa tudi ostali fanti so bili veseli, da lahko pomagajo. Konec konca gre za tradicionalni turnir in zelo lepo je zastopati domačo vas. Mogoče malo premalo izkušen. Druge ekipe imajo več starejših fantov. Mislim, da so tu izkušnje bile problem. Pa z rezultatom nekak nisem zadovoljen. No. Mislim, da smo malo preveč režerno vzeli prvi 2 tekmi, ampak bolj pa me veseli, da je organizacija turnira konec konca zelo uspela. Zbralo se je dosti ljudi iz vseh 4 vasi. Konec konca tudi vreme nam je šlo na roko, tako da prvi namen je dosežen. Finale letošnjega turnirja štirih vasi v malem nogometu je tako pripadlo Miklavščanom in Skokolanom. Slednji so bili na koncu veseli osvojenega 2. mesta. Vsi, ki se tega turnira udeležujemo, imamo radi nogomet in smo ga že nekaj preigrali in nam to pomeni dosti in pa tudi tole druženje tukaj z ostalimi občanimi tukaj z teh 4 ekip in nam zelo veliko pomeni, zato prihajamo tudi sem. Zelo smo zadovoljni s tem, kar smo mi danes tukaj pokazali, zaradi tega, ker je veliko igralcev smo imeli tudi poškodovanih oziroma niso uspeli priti, zato smo ekipo zadnji čas pokrpali in za nas je to zdaj zelo, zelo dober rezultat. Ekipa pa Miklavža je pa seveda najbolj kvalitetna in je pač zasluženo seveda zmagala. Zmagovalni pokal so si tako na igrišču priborili Miklavščani, a ob tem izpostavili
pripravili še kaj drugega. Najprej bi pozdravil vso to organizacijo tukaj. Mislim, da se v zadnjem času Dravski dvor za to pridno zavzema. Bilo nam je pa včas, da smo lahko sodelovali tukaj na koncu ta občina, ki ima 4 kraje, res nekako živi za nogomet in mislim, da je to samo ena pozitivna stvar vse te občini, da odnesemo to v neko veselje do nogometa, do igre, ki jo imamo, mislim, da vsi tako radi. In kaj je sledilo ob koncu, ko je zadonel sodnikov žvižg? Prve 3 ekipe dobijo pokal. Za hrano in pijačo tekmovalcev je poskrbljeno. To nam je donirala občina Miklavž. Kaj se pa tiče gostov, to se pravi vseh gledalcev, pa za njih pa je poskrbljalo Geli iz Miklavža. Ker je bilo za vsakogar in vse poskrbljeno, je to nedeljsko druženje izpolnilo svoje povezovalno poslanstvo. Večerno pomenkovanje pa vas ponovno vabi pred male ekrane v četrtek ob 20, kjer bom govorila z dobitnikom srebrnega grba občine Miklavž ob letošnjem občinskem praznovanju, to pa je gospod Jože Brumen. No in danes je torej ta čas, da tako rečemo, in pa na nek način vaše delo botrovalo temu, da tudi vas gostimo. Letos vam je torej Komisija za priznanje občine Miklavž namenila občinsko priznanje oziroma tako imenovani srebrni grb občine Miklavž. Kaj vam dejansko pomeni prejeto občinsko odličje oziroma kako ste se počutili, ko ste za to izvedeli, da ste ga dobili, kaj šele takrat, ko ste ga tudi prejeli? Ja, najprej sem bil malo presenečen, da sem sploh bil kandidiran in potem tudi izbran za ta srebrni grb. Mislim pa, da je to eno priznanje, eno nagrada za minulo delo in tudi spodbuda potem za nadaljnje delo. Kar na nek način obveza, da boste zdaj še bolj pridni, delovni in zagnani, ne? ja, mi smo že tak ali tak zagnani, pridni, delamo v društvu upokojencev, kjer smo res ena ekipa takšna, ki imamo dosti za leta, dosti stvari, ki smo jih že naredili, pa ki še jih tudi bomo. Na nek način so torej pri sami podelitvi na tako imenovani svečani akademiji v Miklavškem kulturnem domu vaš prejem torej spremljali tudi vaši društveni sotrpini, so ja. Z veseljem prišli prisostvovati torej temu dogodku. Res je, da so prišli. Malo so me presenetili, da so se tam oglasili, da so me čestitali. Namreč vseeno, to je eno priznanje, ki si lahko pač človek ponosen na njega in mislim, da se kar lepo počutiš ob takšnem prazniku. Tudi prireditev vam je verjetno bila prijetna, zanimiva, samo dogajanje? Ja, zelo, zelo. Enkratna prireditev je bila res pevci enkratne. Skratka, bilo je res čudovito. Bo ostalo v lepem spominu. Zelo lepem. In takšen dogodek, prejem občinskega priznanja, je gotovo, da torej tudi trenutek, ko se morda zamislite nad svojim življenjem, nad svojo prehojeno potjo. Gotovo ste takrat začeli razmišljati, kaj pa je bilo torej tisto, kar je ne nazadnje prepričalo Komisijo za priznanje občine Miklavž, oziroma kaj je tisto, kar so opazili, spoznali tisti, ki so ob meni, pa naj bo to v domačem kraju ali bližnji okolici. Ste se poprašali tudi glede tega? Ja, res je. No, ko dobiš eno takšno veliko priznanje, res se malo zamisliš, kaj si praktično v svojem življenju delal, kje si se delal, v katerih društvih in mislim, da kar že od mladih nog praktično sem bil v nekem društvu. Praktično zgolj in samo v Dobrovcah, celotno svoje življenje, ne? Ne, to ni. Za 12 leti sem se preselil iz Slivnice v Dobrovce, potem nekako, čez kako leto sem potem postal član tavorniku v Skokah in potem se nekako moje to društveno življenje začelo. Torej, tisti mladi vrvež vas je pritegnil v domačo kraj, domačo družbo. Torej, kaj so bile tiste prve aktivnosti glede na to, da ste se torej priselili kot praktično mladenič v naše kraje? Res je, ja, malo je težko, prideš tam 12-13 letni fant, dobenega ne poznaš, iščeš prijatelje in res nekaj prijatelja bilo na Dobrovcah. Mislim pa, da smo se tu na Skokah kar lepo ujeli, bila je ena taka prijetna družba, taborniki, starejši, mlajši in to smo se nekako ujeli in smo potem enostavno začeli sodelovati.
Vsakemu začetku sledi tudi konec, kar na nek način napoveduje, da se današnja informativna oddaja Lokalni utrip za kratek čas poslavlja. In ker po vsakem dežju posije tudi sonce, kar se nam v zadnjem času veliko krat dogaja, verjemite, da bo tudi letošnje poletje kar se da lepo, prijetno, predvsem pa sončno. In naj bo sončen prav vsak dan, tudi takrat, ko pada dež, vam želimo iz uredništva televizije Miklavž. Nasvidenje in srečno, do prihodnič.